Hay 500 millones de hablantes. El español es el segundo idioma más hablado en el mundo. Casi 22 millones de personas aprenden español como segunda lengua extranjera. Si estás buscando un nuevo trabajo, saber español te ayudará. Para nosotros, es la lengua más bonita del mundo. Es fácil para aprender. Es más fácil viajar a España y Latinoamérica. Bodočim dijakom in dijakinjam toplo priporočam španščino kot drugi tuji jezik. Učenje španščine nam daje širino, vpogled v izjemno bogato in raznoliko kulturno okolje, ter možnost udeležbe na interaktivno naravnanih učnih urah, na katerih ni nikoli dolgčas in ki temeljijo na sodobni pristopi poučevanja, kot so delo v skupini, projektno sodelovanje in klin metoda medpredmetnega povezovanja. Pobliže boste tako lahko spoznali špansko gastronomijo, umetnost, se zavrteli ob ritmih latinsko-ameriške glasbe, se preizkusili v vlogi pesnikov in pisateljev, stopili v svet magičnega realizma in morda celo s prve roke spoznali katero izmed špansko govorečih dežel v okviru kakšne izmenjave. Os recomiendo el español, la lengua más bella del mundo. Y no olvidéis, los límites de vuestro lenguaje son los límites de vuestro mundo. Hola, ¿qué tal? Sem Špela in šolanje na srednji šoli Slovenska Bistrica imam v precej lepem spominu. Kot drugi tuji jezik sem se učila španščine in priznam, da so bile te ure precej pestre, verjetno tudi zato, ker nas je bilo v skupini bolj malo. Znanje, ki sem ga pridobila tekom 4 let, pa mi je zdaj omogočilo, da sem se kot študentka psihologije udeležila Erasmus Plus izmenjave v Granadi v Španiji. Tukaj imam dejansko priložnost osmisliti pridobljeno znanje in spoznati špansko kulturo. Pri urah španščine mi je zelo všeč, saj se veliko smejimo in ure so zelo zabavne. Prav tako se veselimo naslednje izmenjave, ko bomo bivali pri španskih dijakih in pobliže spoznavali njihov način življenja in njihovo kulturo. Drugi letniki bodo pripravili tradicionalne španske jedi, tretji letniki se bodo naučili plesati latinsko-ameriške plese, četrti letniki si dopisujejo za vrstniki iz Španije, mi pa bomo na šolo povabili plesalko flamenka. Na SŠSB ti res priporočam španščino.